Click, clack, clue, whatever. Yo, what's up? Tole je Matjaž, tole je Piki. Tekmuje se samo v trikih na fletu, ampak to še ne pomeni, da štejo vsi triki narejeni na fletu. Aj? Nobenih nog na tleh, to pomeni nobenih komplajsov, nobenih bonelessov, nobenih grebov, nobenih trikov po tleh, če vaš nasprotnik pokaže trik na pop. Zadnja črka sta dva poskusa, trike izvajate s hitrostjo, ne kot polži. Če se trik ne naredi na klin oziroma se povleče po tleh, ga je treba ponoviti. O tem, če šteje oziroma se ponovi, pa odloča naš sodnik. Naj bo čisto, naj bo lepo, to je 5-0 bitka in tukaj je samo en zmagovalec. Plah! Click, clack, clue, whatever. Zmagovalec 5-0 battle je Piki, my man! BAM! Zmago se ga stari, svaka česta je. Lepo da izi sam, tako sem stari, ne, tako. Sam reči, ja bi šo nekako na filmu bilje, ne. Pojde se Piki, ali kaj vam ne reče, ne? Svaka česta, stari. Svaka čast je eno, ne, sicer nisi zmagal, ampak si dobro, res puro. Kaj misliš da je bilo krivo, da ti nije uspelo? Da je krivo? Ne morem neče reči da je krivo, veš, jaz mislim da je bilo to malo ne tista otrijenost trika, veš, da ni jezik šlo. Malo mogoče trema sicer, ampak drugič bolj še spravo. Drugič bolj zir, vrede. Svaka čast je dobro, dobro, kaj bi bil? Dobro.